Lepo pozdravljeni na mojem kanalu. Tisti, ki me še ne poznate, moje ime je Teja in za vas pripravljam tarot napovedi. Na Instagramu in Facebooku lahko vsak dan preberete dnevno tarot napoved, tukaj na YouTubu pa pripravljam video napovedi. Do zdaj sem delala mesečne napovedi, ampak sem se odločila, da bomo od zdaj naprej delali tedenske napovedi, ki so malo krajše in potem bomo videli, kako to funkcionira. Dajte mi poročiti, kaj se vam zdi boljše, katera opcija vam je ljubša in bom potem tudi jaz razmislila, kaj bi lahko naredili v prihodnje. Zdaj zaenkrat bomo tukaj v moji kuhinji, ker je tako najlažje. Preden začnemo, bi se pa rada še res zahvalila vsem, ki gledate moje napovedi, ker mi na tak način potem dajete tisto motivacijo, da delam to še naprej. Hvala tudi tistim, ki lajkate in komentirate, čeprav takih vas je bolj malo in res bi vas rada spodbudila, da začnete lajkati in začnete komentirati, zato ker potem mi boste v bistvu pomagali, da bo ta kanal začel rasti in bomo tako lahko pomagali več ljudem. Ker če te napovedi pomagajo tebi, verjemi, da pomagajo tudi komu drugemu. In bolj kot bomo dejavni na tem kanalu, bolj bodo te posnetki v bistvu krožili po YouTubu in tudi več ljudi bo v bistvu našlo neko pomoč, neko novo upanje, neko tolažbo, mogoče neko usmeritev, ki jo rabi v trenutni situaciji. Zdaj pa dovolj klepetanja, gremo na napovedi. Dajmo kar začeti z vašim vpogledom device. Zdaj najprej bomo pogledali v bližnjo preteklost, v sedanjost in v bližnjo prihodnost. Potem pa bomo z dodatnimi kartami še malo bolj razložili in poiskali še malo bolj natančne informacije in sporočila glede samih energij, ki vas obkrožajo. To so splošne napovedi, zato za nekatere device bodo bolj natančne, za nekatere manj, odvisno koliko ste trenutno v teh energijah. Tako da si poskusite te napovedi interpretirati v svojo situacijo po lastnem občutku. Tiste stvari, ki se vam ne zdijo relevantne, jih pa enostavno ignorirajte. Zdaj, kot splošno energijo tega vpogleda imamo karto Hudič. Tukaj bi rekla, da se nekako trenutno počutite omejeni v nekih situacijah, v nekem odnosu, v neki situaciji. Nekako je čutiti, da si želite nekega izhoda, želite se umakniti, želite najti neko svobodo od teh nekih okoliščin, ki vas na nek način omejujejo. Čeprav je ta karta načeloma bolj negativna, jaz mislim, da tukaj nekako nakazuje na nek dober razplet in tudi nekako na neko možnost tega, da si lahko ustvarite lepšo prihodnost. Zato, ker spodaj pod Hudičem imamo karto Paža palic, ki je karta svobode, karta novega raziskovanja, avantur in zanimivih dogodivščin. Dajmo pogledati zdaj preteklost. V preteklosti imamo tukaj obešanca in štirico kelihov. Tukaj je videti, da ste dobili neko novo perspektivo glede neke vaše situacije ali pa dobili ste novo perspektivo glede neke vaše situacije, ki vas je na nek način spravila v neko stagnacijo. Zdaj tukaj to lahko pomeni, da ste nekako videli vaš odnos, videli vašo situacijo iz neke druge perspektive in mogoče tukaj našli tudi neko možnost, kako bi lahko iz tega izstopili, kako bi tukaj lahko naredili neko spremembo. Ampak videti je, kot da nekako ne najdete tistega poguma, ne najdete tiste možnosti, ki bi vam nekako pomagala, da bi stopili ven iz te stagnacije. Tukaj imamo obe karte, tudi samo obešanec dostikrat nakazuje na situacijo, kjer v bistvu nimamo nobenih možnosti, nekako izvisimo, nekako visimo nekje in se tega ne moremo rešiti. Sploh glede na to, da imamo kot osrednjo karto Hudič, je to čisto na mestu sporočilo. In štirica kelihov pa vedno opozarja na to, da imamo neko možnost pred našimi očmi, ampak je ne vidimo, zato ker se preveč fokusiramo na našo trenutno situacijo. V sedanjosti imamo petico mečev in viteza kelihov. Zdaj v trenutni situaciji je videti, da nekako iščete neki izhod, ampak mogoče je tukaj malček preveč agresije v smislu,
jaz bi rekla, da to bolj v vaših mislih, da nekako na agresiven način hočete izstopiti ven. Navzven pa kažete v bistvu neko nežnejšo sliko sebe in nekako mogoče na nek brezbrižen način se spopadate s temi trenutnimi situacijami. V vas pa so te neki, jaz imam tak občutek, kot da ste v bistvu nekako mirni, vsaj navzven glede te vaše situacije, ampak v podzavesti pa vas nekako trga na eno stran, na drugo stran in nekako ne znate najti izhoda iz te situacije. Za bližnjo prihodnost imamo tukaj trojko palic in štirko novcev. Zdaj tukaj je videti, da boste v bližnji prihodnosti uspeli vse te energije, ki jih zdaj zdržujete v sebi, nekako spraviti ven in jih usmeriti v nekaj dobrega. Torej, da ne več premišljujete in se nekako borite sami s sabo, ampak da vse te energije spravite v nek fokus in v bistvu s to energijo pomagate, nekako dosežete to, da nekaj spravite v nek red, da mogoče, da se odtrgate od te situacije, ki vas ta trenutek bremeni. Videti je, da nekako, da se lahko zgodi, da boste nekako ostali, nekako se boste mogli izolirati ali na nek način boste mogli, ne vem, jaz tukaj vidim kot, da boste nekaj, kar vam je ful pomembno, mogli dati nekaj na stran in vso energijo usmeriti v to, da se v bistvu rešite tega hudiča, te situacije. Zdaj, za nekatere device je lahko to, v bistvu ta karta je lahko kozorog, ampak to ni nujno. Tukaj imamo drugače tudi znamenje za ribo, tako da mogoče imate lahko kaj s temi znamenji, ali pa so to neka znamenja, ki v bistvu so trenutno v takih energijah. Kozorog je torej nekdo, ki je zelo tak strukturiran, zelo po korakih, zelo natančen in nekako prizemljen, medtem ko riba je neko tako bolj čustveno bitje, ki, ne vem, dosti fantazira in nekako živi v svojih čustvih. Tako da to je recimo lahko neka taka oseba, ki je, lahko je to ena oseba, lahko je to več oseb, spet tukaj si boste mogli nekako sami interpretirati v to situacijo, mislim, te pomene v vašo situacijo, ampak v splošnem videti, da v prihodnosti, v bližnji prihodnosti boste dobili nek fokus in zagon, nekako tisto usmeritev, kam morate iti, da dosežete to vašo željeno, vaš želeni cilj. Dajmo pogledati zdaj malo bolj natančno, kaj pomenijo te energije. Najprej bomo se osredotočili v preteklost. Še enkrat. Evo. Ok, kot splošno karto tukaj imamo devetico kelihov. Bomo potem videli, kaj ta karta sporoča. Zdaj tukaj imamo še eno štirico, imamo desetico kelihov obrnjeno in imamo karto sonce. Torej, kot vidim v preteklosti, je tukaj videti, da ste nekako našli neko srečo. Tukaj je neka stabilnost, zadovoljstvo, zelo lepe energije, ki so vas obkrožale, vam dajale neko upanje, ampak kaj se je tukaj v bistvu zgodilo? Ker tukaj imamo tudi karto devetico kelihov, ki nakazuje na to, da ste nekako bili srečni, nekako ste čutili neko zadovoljstvo in zdelo se vam je, da življenje gre v pravo smer. Ampak kot splošna energija tukaj še vedno je neka žalost, nekako neka stagnacija. Tudi ta štirica novcev tukaj nakazuje na neko stagnacijo. Jaz bi rekla, da ste mogoče našli neko zadovoljstvo v vaši coni udobja. Potem pa ste v bistvu spoznali ali pa ugotovili, da mogoče si želite nekaj več, da želite stopiti ven iz tega kalupa, iz teh standardov, da hočete v bistvu, kot da ste zdaj dosegli že neko stabilnost na nekem področju ali pa v neki vaši situaciji in tukaj ste dobili željo po nekem koraku izven cone udobja, mogoče po nekem drznejšem koraku. Rekla bi, da
Jaz bi rekla, da to v bistvu za večino devic, da je to kar neko daljše obdobje, zato ker imamo tukaj karto zmernost, ki nekako nakazuje na to, da ste kar dolgo časa nekako iskali tisto motivacijo ali pa tisto moč, da bi se premaknili naprej. In nekako jaz bi rekla, da ste bili zadovoljni, ampak ste potem dobili neko novo perspektivo, ki vam je v bistvu odprla neko novo obzorje, da mogoče je možno še kaj več od te trenutne sreče, ki ste tukaj doživljali. Dajmo pogledati, kaj se trenutno dogaja v vaši situaciji. Imamo štirko palic, sodbo, obrnjeno in šestico mečev. Ja, definitivno zdaj razumem, kaj se je tukaj zgodilo. V bistvu v preteklosti se je zgodila samo neka želja, neko razmišljanje, da bi mogoče šli proti tej novi poti. In nekatere device mogoče ste celo šle naprej. Ampak tukaj je nekako videti to še vedno neko to stabilnost. In znotraj te stabilnosti ste dobili neko, tukaj gre za neko, temu se reče angelsko sporočilo ali pa sporočilo iz vesolja, ne vem, karkoli. Življenje vam je poslalo neko osebo, nek dogodek ali pač naleteli ste na kakšno novico, članek, karkoli, kar vam je v bistvu, kar je prebudilo nekaj znotraj vas. In znotraj vas so se potem začeli dogajati razni ti konflikti, nekako vas je vleklo proti tej novi poti, vleklo vas je proti tej novi poti, ampak hkrati je tukaj bilo nekaj stabilnega, kar mogoče niste želeli zapustiti. Je pa videti, kot da ste našli potem neko rešitev, da to stabilnost peljete naprej in ste mogoče ugotovili, da mogoče obstaja tudi pot, ne da bi se tukaj kaj razdrlo, da greste v bistvu naprej. In v bistvu tej notranji konflikti, ki vas zdaj nekako trgajo, v mislih nekako vas, mogoče vas medejo ali pa enostavno ne veste, kaj točno narediti, nekako se umikate proč od tega, nekako iščete pot, kako tukaj najti neko mirnost, stabilnost in neko zadovoljstvo. Tukaj kot dogodke, kot karto nasveta imamo trojko palic in kot možni izid trenutne situacije kolo usode obrnjeno. Ja, definitivno ste prišli do neke točke, ko recimo ni več koraka naprej. Koraka naprej v smislu, ali je treba zdaj narediti nek velik korak ali pač ostanete na mestu. Tukaj se bo zgodil nek dogodek, lahko da se pri nekaterih devicah že zgodil, nekaterih se bo v nekaj naslednjih dneh, nek dogodek, ki bo marsikaj spremenil. In jaz mislim, da vam bo ta dogodek pravzaprav pomagal, da naredite ta korak v neznano, da skočite naprej, da naredite ta večji korak, ki se mogoče v tem trenutku zdi strašen, ampak jaz mislim, da vas bo pripeljal do nečesa lepega. Dajmo pogledati še prihodnost. Prihodnost, kaj se bo dogajalo? Trojka mečev obrnjena, karta hudič ponovno in kralj palic. Tukaj pa imamo paža novcev. Okej, zdaj definitivno vam bo ta dogodek pomagal razrešiti to neko čustveno razburkanost v vaših mislih, v vašem srcu. In zelo možno je, da boste v bistvu našli pot iz te situacije, ki vas obremenjuje. To se lahko zgodi v naslednjem tednu ali pa enkrat zdaj v bližnji prihodnosti. Torej, na nek način je videti, da vam bo ta dogodek pomagal, da to energijo, ki jo čutite zdaj v sebi, da jo preusmerite v nekaj drugega. S tem se boste znebili te notranje žalosti, notranjega občutka, da ne veste točno, kako naprej, in boste stopili proti nečemu novemu. Zdaj, ta korak je lahko strašen, zato ker lahko na tej poti dosti izgubite, ampak jaz bi rekla, da tisto, kar je zares pomembno v vašem življenju, bo ostalo v vsakem primeru. Definitivno pa je potrebno tukaj, da dobite to neko svojo moč in da ste predvsem zelo, zdaj mi je prišla na misel beseda arogantni, ampak jaz mislim, da tukaj morate zahtevati
da dosežete to, kar zahteva, da se zgodi to, kar nekako pričakujete. Torej, recimo, ne vem, če ste v neki situaciji, recimo, da ste v nekem odnosu, ki vas na nek način omejuje, je videti, da boste našli, da vam bo ta dogodek pomagal, da v bistvu vse te energije, ki so trenutno v vašem odnosu, da jih preusmerite v nekaj boljšega in najdete rešitev, kako ta odnos spraviti v neko harmonično obliko. Ampak pomembno je, da ste tukaj zelo svoje glavi, zelo trmasti in da vztrajate pri tem, kar mislite, da je prav. Gremo pogledati še na svet in izid. Zanimivo. Tukaj končamo s karto, s katero smo začeli, ampak tokrat je obrnjena v drugo stran. In jaz bi tukaj rekla, tokrat je obrnjena narobe. In jaz bi rekla tukaj, da je nasvet to, v bistvu, da ste samozavestni in da se zavedate, da ste dosegli že nekaj v življenju. Pač neko stabilnost že imate. To je lahko finančna stabilnost, lahko je to družinska stabilnost, lahko je to pač neka služba, ki vam prinaša neko stabilnost, nek finančni priliv in znotraj tega lahko vi eksperimentirate. In tukaj vidite, da boste dobili to neko moč, ta nek nov zagon, da boste v bistvu zaključili to obdobje neke stagnacije in v bistvu dobili moč, da se rešite teh stvari, ki vas omejujejo, da nekako boste dobili moč, kako se rešiti te faze obešanca. To je faza žrtvovanja, faza čakanja, faza nemoči. In neka jasnost bo prišla v vaše misli, ki vam bo pokazala pot naprej. Zelo možno je, da bo tukaj prišla neka oseba, ki je mlajša od vas ali pa manj izkušena in vam bo v bistvu pomagala priti do tega spoznanja, pomagala priti do te vaše notranje moči. Zdaj, če na hitro povzamem, torej bi rekla, da ste v preteklosti nekako ste dosegli neko stabilnost, znotraj katere ste se počutili srečni in zadovoljni. Potem pa nek dogodek vam je odprl nek nov pogled na življenje, dobili ste zavedanje, da lahko v bistvu dosežete več, kot imate trenutno v vašem življenju, ali pa da v bistvu, da greste izven teh con udobja in da dosežete nekaj več. Iskali ste načine, iskali ste pot in nekatere device so se tudi odpravile na to pot, nekatere pa se odpravljate šele zdaj. Videti je, da ste trenutno še v tem nekem razcepu, nekako si želite na to pot, po drugi strani si ne želite in vsa ta energija se trenutno nabira v vas in na nek način vas tudi obremenjuje. Tukaj karte nakazujejo, da imate neko stabilnost in da je v bistvu, da ste na tem, da ste prišli že tako daleč, ko je v bistvu opcija, ali ostanete tukaj, kjer ste, ali pa naredite ta korak v neznano, ta drzni korak v življenju. Življenje vam bo pomagalo, da z nekim dogodkom, z nekim nepričakovanim preobratom, vam bo pomagalo v bistvu, da vas bo porinilo proti tej novi poti. Pomembno pa je, da zdaj vso to energijo, ki ste jo imeli v vas in ki vas je na nek način obremenjevala, da jo preusmerite v nekaj boljšega. Mogoče boste na poti do tega cilja nekaj izgubili, ampak vse, kar boste izgubili, je nekaj, kar vam osebno ni pomembno, tako da tukaj sploh ne rabite imeti nobenih skrbi. Definitivno vam bo ta dogodek splahnil to žalost, razočaranje in nekako z tem, da boste samozavestni in trmasti in odločni, boste uspeli razbiti to neko situacijo ali pa ta odnos, ki vas omejuje in tako boste dobili veliko samozavesti, neka oseba pa bo prišla v vaše življenje, ki vam bo nekako prinesla neko sporočilo ali pa dala nekaj, kar vam bo v bistvu pomagalo, da se znebite teh omejitev. Device, to je to za enkrat. Hvala, ker ste bile v moji družbi in se vidimo potem čez en teden v novi napovedi.